Lepo pozdravljeni danes na tem našem srečanju, ko bomo govorili o vplivu podob o Bogu na duhovnem življenju. Pa bomo začeli z znamenjem križa, z izpovedjo vero našega Boga, trojedinega Boga, imena Očeta, Sina in Svetega Duha. Ko govorimo o podobah Boga, je dobro, da najprej se zavemo, da govorimo o tem naših notranjih podobah, naših notranjih predstavah o Bogu, s katerimi po kateri se zgodi živo srečanje vernega človeka z njegovim Bogom. Kajti mi nimamo samo misli, ampak so naše misli, imena in to, kar izražamo, tudi nekje zaznamovana z našo notranjo zmožnostjo, da za vsem tem je neka podoba, ki se jo večkrat niti ne zavedamo. In vendar je prav ta osebna podoba Boga, ki jo nosim v svoji notranjosti, tista notranja moč, ki nosi in navdihuje naše življenje. Tistih največjih globinah. Po drugi strani pa ga lahko tudi ovira in obremenjuje. Se pravi, naš odnos z Bogom, naše življenje z njim, se pravzaprav je veliko odvisno od tega, kakšno notranjo podobo nosim. Kajti od tega je razvoj odnosa do Boga pomemben in tudi vse naše življenje v duhu. Zakaj sploh govoriti o tem? Vse pa je čisto nekje jasno, da najpomembnejše je, da verujem Boga, da izpovedujem to vero, da nekje je najvažnejše to, da verujem, ne pa pravzaprav zdaj, kakšen je zdaj ta Bog. Ne? Sam, da je Bog in da verujem Boga. In večkrat tudi rečemo, ali veruješ Boga? Ja, veruješ. Torej, veruj, ne? Ampak ni tako preprosto. Če bi bilo tako preprosto, da je bilo najpomembnejše to, da verujem Boga, potem bi Bog ne poslal svojega sina Jezusa Kristusa, da bi se očlovečil, da bi postal človek, da bi postal eden izmed nas in takšen kot mi, kot pravi človek, in ne bi dal njemu tisto najpomembnejšo nalogo, da je nenehno govoril o svojem Bogu kot očetu. Zadnjič, ko je imel predavanje pater Damjan Ristić, je veliko govoril, kako je tisto temeljno poslanstvo, ki ga je imel Jezus Kristus, oznanjanje Božjega kraljestva, kraljestva njegovega očeta. In skozi to govorjenje o kraljestvu svojega očeta je tudi razodeval vedno znova očeta. In zanimivo je prebirati evangelije, kjer pravzaprav vidimo, da je Jezus vedno znova govoril o Bogu kot očetu. In še posebej Janez v evangeliju je dobro prebirati 8. poglavje in tudi 2. poglavja, kjer pravi Jezus, to, da vi očeta ne poznate. Jaz pa ga poznam. In ko bi rekel, da ga ne poznam, bi bil lažnivec. Podoben vam, to da poznam ga in se držim njegove besede. In že predtem pa pravi, ne poznate ne mene, ne mojega očeta. Če bi poznali mene, bi poznali tudi mojega očeta. Tukaj je tisto, kar je včasih najtežje bilo priznati nam, je bilo tudi težko priznati Judom, da ne poznajo očeta, da ne poznajo Boga, čeprav vanj verujejo in so bili pripravljeni za njega narediti vse. In krati, da je Jezus bil med njimi, živel med njimi, pa tudi njega niso poznali. Kajti, če bi poznali Jezusa, bi poznali očeta. In če bi poznali očeta, bi poznali tudi Jezusa Kristusa.
tako preprosto, pa vendar tako težko. In tisto, kar je najtežje, je prav to spoznati očeta, spoznati Boga, njegovo pravo podobo, podobo, ki jo je razodel Jezus Kristus in jo razodeva še naprej po evangeliju in razodeva še posebej po svetem duhu, ki nam ga je poslal, da bi nas učil in spominjal, da bi nas učil o tej pravi podobi Boga, kajti, ko bomo imeli pravo podobo Boga, bomo prijeli tisto notranjo moč, pomeni tisto notranjo moč, ki bo nas nosila, nas navdihovala, nam dala tisto zmožnost, da se bomo soočili tudi z vsemi stiskami, težavami, ki pridejo v življenju, tudi skušnjavami, ki bomo imeli tisto notranjo trdnost, gotovost, eno notranjo stabilnost. Zavest te tudi svojega dostojanstva, kajti, ko imamo pravo podobo Boga, šele lahko v tej podobi odkrijemo tudi pravo podobo sebe. Kajti ustvarjeni smo po Božji podobi in v tej odnosu do Boga šele lahko mi na pravi način šele vidimo sebe in prepoznamo sebe in vidimo to, kdo smo. In dokler ne pridemo do te podobe, ki jo daje Jezus Kristus, ki je dano preko svetega pisma v evangelijih, pravzaprav tudi mi sebe prav ne vidimo. Zato je tako pomembno iti na to pot odkrivanja Boga in tudi vedno znova iskreno reči. Poznam te in verujem tebe, to da priznam tudi, da ne vem, če te v polnosti poznam. In pomagaj mi s svojim duhom, da te bom lahko res v polnosti vedno bolj poznal, da te bom lahko vedno bolj ljubil in da bom vedno bolj zmogel tem videti sebe kot tvojega sina, hčerko, kot tvojega otroka. Videti sebe v tisti pravi luči. In tako tudi potem, ko že proti koncu, ne, tudi po zadnji večeri, ne, pravi, tudi če ste spoznali mene, boste spoznali tudi mojega očeta. Od zdaj ga poznati in videli ste ga. In potem Tomaš pravi, ja, pokaži nam očeta, vsi ga nismo še videli. Pa pravi Jezus, pa kako lahko to rečeš, ne? Vse sem jaz vedno med vami. In če vidiš mene, vidiš očeta. Zato lahko vidimo, kako pomembno je prav to, da poslušamo tudi Jezusa Kristusa, da beremo tudi evangelij v tej luči, da bi vedno bolj spoznali Jezusa Kristusa. Kot pravi tudi Ignacij Jolojski v duhovnih vajah, kot tisto glavno prošnjo v drugem tednu in naprej, da bi globje spoznal Jezusa, ga vzljubil in hodil za njim. To je nekje tisto temeljno tudi tako pri branju Božje besede, pri naši molitvi, da bi ga globje spoznali, Jezusa in njegovega očeta in svetega duha. Kajti potem, ko globje poznamo, lahko tudi bolj ljubimo, lahko bolj tudi zaupamo, lahko bolj celostno hodimo za njim. Kajti, če nimamo prave podobe o Bogu, ki jo razodeva Jezus Kristus, mu ne moremo povsem zaupati. Mu zaupamo samo delno. Si ne moremo tudi želeti deliti življenja z njim in sprejeti z veseljem to, da je on vedno z nami. Vse povsod, da ni kotička našega življenja, kjer bi on ne bil z nami. In da želi tako deliti z nami vse naše življenje. In ne moremo tudi, če nimamo prave podobe o Bogu, izpolnjevati njegovih zapovedi z veseljem. Jih izpolnjujemo kot starejši sin, nekje z notranjo zagrenjenostjo. Toda ne kot tisti sin, ki z veseljem, z radostjo živi to, kar mu oče zapoveduje, kar mu oče govori, kar lahko vidimo v Jezusu Kristusu, kjer lahko vidimo,
kaj pomeni biti Božji otrok, kaj pomeni biti sin, hči našega Boga. Če imamo prave podobe Boga, si tudi ne moremo želeti povsod iskati Boga in ga najti. Kajti v nas ni tistega hrepenenja, kajti če je Bog nekdo, ki nas ne pritegne, ki nekje ob njem ne čutimo to, da bomo lahko v polnosti zaživeli svoje življenje, zakaj bi ga potem iskali? Zakaj bi ga želeli najti? In zakaj bi potem želeli tudi vedno in povsod biti z njim? In zato tudi papež Frančišek v začetku svojega poslanstva, oziroma v leta 2015, potem razglasi leto usmiljenja. Kajti že prej je izdal tisto okrožnico o veri, potem apostolsko spodbudo veselje evangelija, to da videl je, da ni dovolj, da govori o evangeliju, o tem veselju, dokler mi ne dobimo tiste prave podobe o Bogu, o Jezusovem in našem očetu. Da dokler mi ne dopustimo, da v nas zasije ta resnična podoba njega, ki je usmiljeni oče. Zato je celo leto posvetil prav temu, da bi lahko ob molitvi, ob branju Božje besede, ob vsem našem bogoslužjem, zakramentalnem življenju, molitvenem življenju odkrivali tisto pravo podobo Boga, ki je usmiljenje samo. Kako spoznamo svojo podobo o Bogu? Večkrat si niti ne zavedamo, kakšno podobo Boga nosimo v sebi. Ta podoba, ki jo nosimo v sebi, je večkrat čisto podzavestna in se je niti ne zavedamo. Niti se ne zavedamo, kako predstavo o Bogu nosimo v sebi. To se najbolj zavemo takrat, ko pride do kakšnih dramatičnih situacij v našem življenju. Ko se zgodi bolezen, ko naenkrat zbolimo, ali ko nekaj propade, na čemer smo veliko gradili, ali nas nekdo prevara, nas razočara, ali ko umre naša ljubljena oseba, nekoga, na katerega smo bili globoko navezani in pomenil zelo veliko v našem življenju. Ali pa se nadejo kakšne katastrofe. In takrat, ko se zgodi nekaj težkega, mi takoj postavimo večkrat vprašanje, zakaj? Zakaj se je to zgodilo? Želimo najti razlog. In ko se začnemo tudi takrat spraševati, čemu nas Bog kaznuje? In vidimo tukaj nekje tisti to, zakaj se je zgodilo kot neko božjo kazen, pomeni zelo hitro, da vidimo in imamo v sebi eno podobo Boga, ki kaznuje. Ne pa Boga očeta, ki je usmiljen, ki nam želi vedno dobro. Ali pa, če se takrat vprašamo, zakaj si me zapustil, o Bog? Je velika verjetnost, da lahko imamo v sebi tudi podobo Boga, ki ni usmiljen, ki nas ne zastonjsko ljubi, ki je Bog, ki je vedno z nami. Tudi trenutki tišine, molka so tisti, ki nam pomagajo, da ko se ustavimo, da lahko šele pride na dan tisto, kar nosimo v sebi, tudi te podobe, ki jih nosimo v sebi. Zato je tako pomembno iti v molk, iti v tišino. Ampak hkrati je to večkrat naš največji problem, največja težava, ker se podzavestno bojimo soočiti se s tem, kar nosimo v sebi in tudi živim Bogom. Kajti, če nosimo v sebi podobo Boga, ki nas bo kaznoval, Boga, ki vidi samo slabo, vidi naše grehe, ki vidi samo našo nepopolnost, kako bi jaz si želel v tišini, v molku se srečati z njim iz oči v oči, biti z njim
popolnoma pred njim razgaljen, tak kot sem. In želel slišati njegove besede za mene. Želel videti njegov pogled. Pozavestno se takrat, kada nimamo podobe Boga v sebi, ki je podoba, ki jo daje Jezus Kristus, bojimo iti v to, ker se bojimo pravzaprav soočiti se s tem Bogom, ampak pravzaprav je ta strah pred to podobo, ki jo nosimo v sebi, o njem, in ni strah pred njim, resničnim živim Bogom, ampak mi, dokler imamo tako podobo o njem, se tako kot pozavestno bojimo se mu približati in biti z njim, iz oči v oči, v duhovnem smislu, v tem notranjem pogledu na Boga. In to, zato je tako pomembno iti v to, sploh si ozavestiti, kakšno podobo Boga imam, in tudi iti v to, da se ta podoba začne preoblikovati. Ampak dokler jaz ne poznam te podobe, dokler si jo ne priznavam, jaz niti ne rečem Bogu, gospodej, jaz imam tako podobo v tebi. V evangeliju berem tako. Jezus mi govori tako. Prosim te, pomagaj mi, da se bo v meni oblikovala prava podoba o tebi. Da se bo oblikovalo v tebi tista podoba, ki jo daje Jezus Kristus, da ti bom lahko zaupal, da se ti bom lahko izročil, da bom lahko popolnoma kot otrok pred teboj, da bom upal preprosto zlesti v tvoje naroče in biti v tebi popolnem zaupanju, da me ne boš uničil, da me ne boš kaznoval, ampak da boš naredil vse, da bi lahko jaz še bolj polnosti bil tvoj sin, tvoja hči in zaživel vesel in radosti svoje življenje s teboj. Kako priti do te podobe o Bogu? Lahko tudi preprosto tako, da ponavljam sebi tišini ali pa na glas, ritmu dihanja, besedo Bog. In pustim, da me ta zven besede, odmev, odgovor vodijo, da nekje začutim v sebi, kaj je pravzaprav ta beseda, ki jo izgovarjam Bog, vse nosi v sebi. Kakšne spomine, kakšne simbole, prispodobe in tako naprej. Ali pa, da se v ritmu dihanja lahko tudi sprašujem, moj Bog, kdo si ti meni? Moj Bog, kdo si ti zame? In da preprosto prisluškujem sebi. Zato ponavljam, lahko tudi 15 minut, pol ure. In dopustim, da si mi lahko razodene tisto, kar nosim za to besedo, ko rečem Bog. Moj Bog. Ali pa, da ga iščem tudi v zgodbi svojega življenja. Da preprosto grem v tišino, Bog, in se sprašujem, kdo si ti, Bog, mojega otroštva? Kdo si ti, Bog, moje mladosti? Kdo si ti, Bog, mojega poklica, mojega življenja in vsega tega, kar sem? Lahko, kdo si ti, Bog, moje sreče, moje žalosti, mojih občutkov krivde, mojega neuspeha? Kakšno podobo Bogu nosimo, nam tudi razkriva način, kako mi zaključujemo dan. Način, kako si mi izprašamo vest. Ali pa naredimo egzamen, ta tuja beseda. Lahko se vprašam, kaj pravzaprav, ko se vstavim zvečer in ko gledam nazaj na dan, iščem. Kaj iščem? Lahko se vsak izmed nas vpraša, kaj iščem? Iščem svoje slabosti, iščem to, kar je bilo narobe, iščem grehe ali iščem Boga?
Kakšno podobo Boga nosim v sebi, če iščem predvsem grehe, napake in slabosti? Ali res potem nosim v sebi podobo Boga, očeta, ki me ljubi in ki želi, da bi videl sebe tako, kot me gleda on, kot ljubeči oče, kot usmiljeni oče, kot dobrotljivi oče? Ali pa pravzaprav nosim v sebi podobo Boga, ki je sodnik, Boga, ki je kontrolor mojega življenja, Boga, ki išče moje slabosti in napake. In težko je reči, da nosim v sebi podobo Boga očeta, če najprej iščem pravzaprav, kaj je bilo narobe. Če ne iščem pravzaprav to Boga, da ne iščem, kako je On svojo ljubeznijo navzoč bil v mojem dnevu, kje vse se mi je želel dotakniti svojo nežno ljubeznijo, nežno navzočnostjo, kje vse posod sem začutil njegove darove, obdarovanost, njegovo zastonjsko ljubezen, njegovo usmiljenje. Zato je tudi Ignacij Lojolski rekel, da je temeljni namen spraševanja vesti prav to, da vidimo sebe v luči Boga Očeta, v Jezusu Kristusu, v luči Svetega Duha, ki nas uči in spominja na ta pogled, Božji pogled na nas, na druge, na stvarstvo. In da vstopamo v ta pogled, da bi lahko potem živeli vero, ki je, kot pravi tudi papež Frančišek, da je to pogled na življenje z očmi Jezusa Kristusa, njegovega očeta in našega očeta. Videti stvari, kakor jih vidi naš Bog. In videti tudi tisto, kar se pričakuje v našem življenju prav skozi ta odnos z njim. Zakaj je dobro vedeti, kakšno podobo Boga imamo v sebi, je tudi zato, ker smo kot kristjani poklicani biti priče. Tisti, ki smo duhovniki, redovniki, katehete in tako naprej, še posebej smo poklicani, da govorimo o Bogu, ki ga je razodel Jezus Kristus, torej o dobrem in ljubljenem očetu, toda istočasno lahko v sebi doživljamo polno stisk in lažnih občutkov krivde, da lahko imamo te napačne podobe o Bogu v sebi in nosimo v sebi neko razdvojenost, napetost. Po eni strani govorimo, po drugi strani pa nekako ne moremo tega verjeti v vsej svoji notranjosti, z vsem svojim bitjem, svojim, v tej globini sebe, ne? Lahko rekel tudi z notranjimi organi, ne? Želodcem, ne? Z jetri, z tem tisti globini, ki jo nosimo v sebi. Eno izgovarjamo z usti, drugo živimo v svoji notranjosti. In dokler ne pride do te medsebojne usklajenosti, tako dolgo ne bomo mogli v polnosti živeti tistega veselja, ki nam ga daje naša vera in naš odnos z Bogom v Jezusu Kristusu, ne bomo mogli postati njegovi veseli ozvenjevalci. Obstaja vprašanje, ne, ali si Boga sploh lahko predstavljamo. Gotovo Bog je ostaja večna in nedoumljiva skrivnost in nikoli ne bomo mogli v polnosti vedeti, kdo je Bog, niti imeti njegove predstave. Zato stara zaveza tudi prepoveduje upodabljati Boga, da tako še bolj jasno je povedala vsakemu človeku, da je vsakašna podoba o Bogu nepravilna in je zato bolje ne imeti nobene vidne podobe o Bogu, kajti tisto lahko hitro postaja malik. Tudi v islamu, ne, je popolna prepoved
upodobitve Boga. Hkrati pa je nemogoče tako v stari zavezi, kako tudi v islamu, bilo prepovedano, da si pa človek dela tudi notranje podobe, da pravzaprav ne moremo mi nekaj v nečem razmišljati, če v tem nimamo tudi neke notranje podobe. Ne? Da vse naše besede so zaznovane tudi z neko podobo, z neko izkušnjo, z nečem, kar si lahko predstavljamo to, kar določena beseda pomeni. Nismo zmožni popolnoma abstraktnega razmišljanja. Vedno je nekaj v ozadju, na kar mi naslanjamo tudi svoje besede, svoje razmišljanje, svoje govorjenje. Ampak čeprav se tega večkrat niti ne zavedamo. In zato, ker je Bog res nekaj, kar si nikako ne moremo predstavljati, lahko Bogu vedno govorimo nekje prek posredno, skozi neko podobo, sliko njegovega delovanja. Jezus je zato vedno znova tudi govoril o očetu in njegovem kraljestvu preko različnih prilik, prispodob iz vsakdanjega življenja, iz stvarstva in življenja ljudi, iz medsebojnih odnosov, kjer je potem razodeval svojega Boga kot očeta. To še posebej tudi vidimo pri svetem Luku, oziroma evangelistu Luku, kjer Jezus uči molitev Oče naš in potem govori o podobi prijatelja, ne, kako mi večkrat zupamo, da bomo, če bomo šli k prijatelju, da nas bo slišal, da nam bo pomagal, ne, in tako moramo tudi biti verjeti, da je Bog še več kot naš zemeljski prijatelj, da če že prijatelj nam bo pomagal, koliko bolj nam bo pomagal naš Bog Oče, ki je še več kot prijatelj. In potem daje zopet naprej primer, ne, ko pravi, spodbuja, iščite in boste našli, trkajte in se bo odprlo, prosite in se bo dalo in pravi, kje je kakšen zemeljski oče, da bo svojemu sinu dal škorpijona, če ga bo prosil za jajce. In tako naprej. Če vi, pravi, ki ste hudobni, znate svojim otrokom dajeti dobro, koliko bolj bo vaš nebeški oče dal vam svetega duha, če boste prosili zanj. Vam bo dal Božje kraljestvo, vam bo dal tisto, kar res potrebujete. Pravi, prav tukaj ne, tudi Jezus vzame čisto zemeljske prispodobe, tudi življenja v družini, pa hkrati kaže, da je tisti presegajoče, kar je v Bogu in kar je Bog do nas, da bi lahko to razumeli. Tudi stara zaveza, ki nima podob o Bogu, govori o Bogu skozi zgodbe življenja, očakov, od Abrahama naprej. In govori vedno znova, da je Bog očetov Izaka, Jakoba in tako razodeva, ne, Abrahama, Izaka, Jakoba in spodbuja Jude, Izraelce in tudi nas, da gremo, prebiramo to zgodbo njihovega življenja, da bi videli, kako pravzaprav je v njihovem življenju bil navzoč Bog. Bog, ki je tisti, ki nas spremlja v življenju, ki se razdel pri Mojzesu, jaz sem, ki sem tukaj. In kako tudi vse imena, ki so jih dali potem Bogu, da je stvarnik, pastir, vladar, so samo delna imena. Nekaj, kar pravzaprav ponazarja en vidik, ampak Bog je veliko več. In tudi kristjani, ki dojemamo Boga preko Jezusa Kristusa, so vendar nekje vedno znova ujeti med to, da po eni strani Jezusa Kristusa poznamo in ga vidimo in tako naprej, vidimo pač v luči mi Evangelija, Božje besede, zakramentov,
ne tako, kot so ga videli takrat apostoli, pa vendar ga v duhu lahko gledamo in skozi to si predstavljamo tudi očeta. In zato je tukaj tudi vedno bila v krščanstvu kot katofatična pa apofatična teologija. Katofatična je to, kaj mi lahko rečemo o Bogu, in lahko rečemo to, kar je rekel Jezus Kristus. Apofatično pomeni, da vse, kar mi rečemo o Bogu, ni Bog. Bog je veliko več in ostaje vedno večna in nedomljiva skrivnost. In predvsem pa je potrebno sprejeti, da je naš Bog, katerega verujemo, in so tri Božje osebe, katere praznik bomo trojedinega Boga praznovali to nedeljo, ki je pred nami, je nekje enos nasproti. Je navzoč, pa hkrati presega vse. Je blizu, pa je neskončno daleč hkrati. Je pravičen in hkrati neskončno usmiljen. Je nežen, a hkrati neskončno strašen v svoji veličini vsemogočnosti. Postane v Jezusu pravi Bog, pravi človek in hkrati je v Jezusu in Jezus sam, Kristus, človek in Bog. Pravi Bog in pravi človek. Se pravi, nekaj, kar je nezdružljivo, v njem postaja združljivo. Je postaja enost. In je prav potrebno tudi v tem našem odnosu do Boga sprejeti to, da je polno nasproti in da je problem takrat napačne podobe Boga, ko eno podobo vzamemo kot tisto absolutno. In to je večkrat prav demonska podoba Boga. Ko ne vidimo Boga v vsej njegovi veličini, vsej njegovi razsežnosti, vsej njegovi enosti nasproti, ki jih združuje v sebi. In kako bi lahko rekli, da lahko najbolj opišemo našega Boga, Boga, katerega verujemo kristjani? Kot prvo tisti kriteriji, tri neke kriteriji, tudi da lahko rečemo, ja, ta podoba o Bogu, ki jo nosimo, je res krščanska podoba, je podoba, ki jo daje Jezus. Je to, da ta naš Bog, katerega mi verujemo, je osebni Bog. Kaj to pomeni? Bog ni oseba kot mi, ampak da je Bog tisti, s katerim jaz lahko spostavim osebni odnos. Da mu lahko rečem ti in da smo v tem ti odnosu. In tudi moja molitev, ne, lahko jaz veliko molim, pa je vendar nekaj vprašljivo, če jaz tudi lahko zmolim roženvence, lahko molim molitveno bogoslužje, lahko sem pri maši in tako naprej, ampak ko pridem tišino, ko pridem sam pred Boga, ali mu zmorem reči ti, o Bog? Ali mu lahko rečem ti, Oče? Ti moj stvarnik in obrnem se k njemu za ti v zahvaljevanju, v prošnji. Ali pa pravzaprav govorim v tretji osebi ednine in tako naprej in ne zmorem nekje spostaviti čisto tega osebnega, pristnega odnosa. In celo svetopismo, še posebej pa evangelij, nas vabi prav k temu in prikaže Boga, ki želi vsakim izved nas vstopiti osebni odnos, kako najbolj ljubeč in čuteč oče in mati, prijatelj, želi biti z menoj in je mene osebno izvolil za prijatelja, da bi delil z menoj vse, kar on je in kar ima. To, kar je rekel tudi starejši oče starejšemu sinu, vse, kar je moje, je tvoje. In kako je čudovito, govoril Jezus po zadnji večeri pri Janezu, kako oče deli z njim vse, kar je on in da želi tudi on deliti vsakim izmed nas, vsakim njegovim učencem vse, kar je. Se pravi, to najbolj osebni odnos. Hkrati pa, da je ta Bog tudi univerzalen, se pravi, Bog,
ki presega svet, ki je od sveta neodvisen, čeprav je njegov stvarnik in temu in vse daje in je vse odvisno od njega in vse mu daje, da je in da je lahko človek v njem zaživi v tem svetu svoje življenje, neodvisno pa hkrati je popolno odvisno od njega, hkrati pa tudi, da je ta Bog tako osebni Bog do vsakega človeka. Ne samo, da sem jaz poklican v ta osebni odnos jaz ti, ampak vsak človek ni človeka na svetu, ki bi ga on izključil in do vsakega želi biti on oče, želi biti kakor oče, kakor mati, ki želi narediti vse, da bi vsak človek spoznal to njegovo ljubezen. In se pravi, če moja podoba v Bogu preprečuje meni, da bi z ljubeznijo, spoštovanjem, z usmiljenjem, dobrohotnostjo gledal vsakega drugega človeka, tudi tistega, ki mi je naredil težke stvari in bi želel v njem in želim njem Bogu odpustiti temu človeku in dopustiti, da se odpuščanje zgodi v meni in v njem. Tako dolgo je pravzaprav vprašanje, kakšen je ta Bog? Je ta moja podoba o Bogu? In kot tretji kriterij pa je to, da je tudi Bog povsem drugačen, kakor si jaz predstavljam, je dostopna skrivnost, se pravi, da je nekaj, kar si jaz predstavljam in je zelo blizu temu, kar nam je razodel Jezus Kristus, vendar še veliko globja resnično vsega tega, kar si jaz lahko predstavljam, tudi če si ga predstavljam kot ljubečega očeta, polnega usmiljenja, polnega nežnosti, dobrotljivosti, njega, ki želi, da bi v njem vsi bili brati in sestre, da bi vsi gradili to bratsko občestvo, bratstvo, sestrstvo v njem. Glede pri naših predstavah o Bogu je potrebno pač upoštevati tudi to, da obstajajo tudi hudi duhovi, demoni, skušnjavec, hudič od začetka sveta, ne, kot pripoveduje pač zgodba o Adamu in Evi, ne, ki želi ljudi nas odtujiti od Boga in sebe izdaja kot Boga, kot pravega Boga, kot tistega, ki nam želi dobro, ki želi, da bi mi lahko postali res pomembni in tako tisto, kar v sebi čutimo, če se bomo obrnili proč od Boga, ki ga zadeva polnosti Jezus Kristus. In tukaj je to, da vedno znova v nas je prav ta skušnjava tega nezaupanja v Boga, tega dvoma v to, da nam Bog želi dobro, tega nezmožnosti videti to njegovo popolno ljubezen do nas. In kar je tisto, ne, da na podlagi pozitivnih in negativnih izkušenj v otroštvu se v prvih letih življenja na nezavednem področju poleg teh pozitivnih podob o Bogu, ki so podobe v skladu z evangelijem, tudi razvijajo demonske podobe o Bogu, ki jih pogosto zamenjujemo s pravim Bogom. In kot demonske podobe Boga lahko skrijejo svojo moč, dokler se ne začnejo izražati v naši odrasli dobi, še posebej, ko pride do stisk v življenju. In tukaj je zato pomembno tudi so pravila za razločevanje duhov, ki jih daje tudi Ignacij, da se zavedamo, da nosimo v sebi tudi ozdravljujoče pozitivne podobe Boga, ki vodijo k notranji svobodi, tolažbi, miri, miru, zaupanju, ali pa imamo pravzaprav tudi demonske podobe o Bogu, ki pa v nas
prebujajo občutek obupa, nemira, nezaupanja, strahu. Resnični Bog in resnična in podoba Boga, če nosimo resnično podobo Boga v sebi, nas osrečuje v tistih naših najglobjih hrepenenjih in tudi izvornih željah po življenju, po ljubezni, po odnosu. Tukaj je tisto, kar pravzaprav lahko vidimo tudi kot pravi apostol Pavel v pismu Galačano v 5. poglavju 22. 23. vrstica, sadovi duha, tudi ta veselje, ljubezen, veselje, mir, dobrotljivost, dobrohotnost in da je prav to ta podoba o Bogu, če prebuja v nas vse to in so sadovi tega mojega odnosa do Boga gredo v to smer, potem je gotovo moja podoba o Bogu tista prava, resnična, Božja in ni demonska. In v tem razločevanju dobrih in zlih duhov, ki nas oblikujejo to pravo podobo o Bogu ali pa lahko rekli tudi demonsko, tista, ki nas razčlovečuje, ki nas uničuje, smo poklicani že pri krstu, ne? Ker smo se odpovedali skušnjavcu in se popolnoma izočili Bogu, da bi na podlagi tudi te potrditve in prerojenja v krstu, prerojenja v Svetem Duhu, v smrti in življenju in stajenju Jezusa Kristusa za Božje otroke, mogli zaupati obljubi resničnega Boga. Boga, ki pravi, da se nas veseli, da smo njegovi otroci in da bo za večno ostal z nami in naredil vse, da bi lahko vedno znova bili deležni te Božje podobe. In kako se te podobe razvijajo, se še o tem malo ostavimo, potem bomo pa zaključili. Raziskave psihologije in religije nakazuje, da podobe o Bogu nastanejo že v prvih letih življenja in na nje vplivajo socialne in kulturne okoliščine, se pravi, kje mi živimo. In zanimivo je, da do 6. ali 7. leta starosti otroka je razmišljanje določeno predvsem predstavami in preden se pojavijo sploh misli o Bogu, so že prisotne podobe o Bogu, ki jo otrok nosi v sebi. Zato je tudi priporočljivo, da otrokom, majhnim otrokom dovolimo, da rišejo Boga, kot si ga predstavljajo, pomembno pa je potem se z njimi o tem pogovarjati. In otrok pravzaprav svojo predstavo o Bogu naveže predvsem na tiste konkretne izkušnje, ki jih ima z svojim okoljem. Zlasti naveže to na primarne odnose in osebe, s katerimi ima odnos. Tako je prva izkušnja podoba o Bogu, ki jo nosi, pravzaprav mama. V njej doživlja to zaobjetost in vse mogočnost, vse splošno odvisnost. Tako v času, ko je v materinem telesu otrok in potem tudi v prvih mesecih, letu, življenja in naprej, je pravzaprav ta splošna odvisnost. In tukaj je pomembna vloga potem tudi očeta, ki relativizira to absolutno podobo Boga mame, da postane simbol nečesa večjega, nečesa, kar otrok išče za materjo. In potem, če ta otrok izkusi tudi to, da oče in mati skupaj molita se obračata nekoga, ki je še večji od njiju, ga prosita, in hkrati se mu tudi zahvaljujeta za vse to, kar prijemata, kar je dano, potem otrok pravzaprav z tega njunega odnosa do Boga more širiti svojo podobo in more vstopati v to presežno podobo Boga. In kakor novorojenček spoznava svet izključno preko osebne naklonosti človeškega tega praizkustva, ne, ljubljenosti, sprijetosti in tako naprej, se prav otrok učistega verujoči Bog. Bog je pravzaprav
tisti, ki ga doživlja v odnosu do svojih najbližjih oseb. In tukaj je pomembno potem tukaj, da se ta širi ta krog preko od mame do očeta, brato, sester, stare mame, starega očeta in tako naprej. In potem tudi cerkvenega občestva, srečanja z drugimi, ki verujejo in ki prinašajo tega Boga v njegovo življenje. In krati so tudi pomembni religiozne izkušnje, kot so bogoslužje, praznovanje verskih praznikov in vse drugo, kar pri tem nastaja, oziroma se srečuje tudi preko televizije, tudi preko vsega tistega, kar je, kar doživlja v enem kulturnem okolju, v katerem živi. In tukaj pri tem nastajanju ne, so tudi možne te težave, ki nastanejo v tej poti k pravemu Bogu. In prva je prav ta, da Boga ni mogoče izraziti ali ujeti v njegovem bistvu. Se pravi, da otrok počasi prepoznava, da to nekaj, kar presega. In hkrati je otroku težko sprejeti tudi ta protislovja, ki so tudi v tem odnosu do Boga. Še najhujše pa tudi to, da doživlja protislovje v tem odnosu do Boga, prav v odnosu tudi do matere, do očeta. Še posebej, če eno starši govorijo, drugo pa potem živijo. Če govorijo po eni strani o ljubečem Bogu, hkrati pa govorijo, kako jih bo Bog kaznoval in tako naprej. O tem, kako pravzaprav se to vpliva tudi lahko mladost in mladostne izkušnje na naše podobe Boga, ki se razvijajo in ki jih potem nosimo v sebi in tako tudi bolj ozavestiti te negativne podobe o Bogu in dopustiti, da se razvijajo meni nas podobe Boga, ki je prinaša Jezus Kristus, pa bo tema naslednjega našega srečanja, tega predavanja, ki bo čez 14 dni, ker v četrtek je praznik svetega rešnega telesa, pa ne bo tudi tega predavanja. Tako bi jaz zdaj zaključil.